iz Music Maxa. Danes imam pri sebi Weston Kutz 100 ukulele. Izreden inštrument, ki me je res presenetil glede na svojo ceno. Poleg odlične izdelave ter kvalitetnih navijalcev, ki bodo poskrbeli, da se vam ukulele ne bo razglaševal, ga odlikuje tudi dober zvok. Ker gre za koncertno velikost, je seveda malo glasnejši od sopranskega, pa tudi lažje igrati prijeme. Na voljo je v tej črni ali lepi rdeči barvi. Izbira je vaša. Čim prej prijete v Music Max, izberite svojega, da boste lahko igrali.